S tem projektom želijo v mreži za prostor spodbuditi začasno rabo prostorov, ki so trenutno namenjeni sami sebi, propadajo in čakajo boljše čase. In v tem vmesnem obdobju je fino, da je ta prostor izkoriščen. Mnogo organizacije, ne vem, umetniki, inicijative potrebujejo prostore in jim take reči lahko zelo prav pridejo. V sklopu tega projekta bi tako lastniki za en mesec prostor oddali v brezplačen najem. Ta tako ne bi propadal in bi bil urejen. Da se nekaj začne, da se vsi upogumijo, ne? Je pa tukaj en mesec. Naprej, če dejavnost nevladne organizacije ali pa tudi neke druge inicijative, da se zažene, da postane uporabna in da se jim splača, racionalno lahko se tudi ta način oddaje prelevi v normalno komercialno najemno pogodbo. Ne? Najbolj jih je po mojem strah, zdaj, če seveda živijo na teh dvoriščih oziroma v teh hišah, da bi bilo preglasno. Ampak to je vedno stvar dogovora, torej vedno se lahko kakšne dejavnosti prekinejo v eni določeni uri, ampak nikoli pa ni tak, da bi šel mimo lastnikov. Primer začasne rabe prostora v javni lasti je novomeška reciklarna. Mesto dobi vsebino, ki je nujno glede na njegovo zgodovino, na njegovo preteklost. To je sicer bilo vedno trgovsko mesto, samo časi se spreminjajo, ne? Trgovina je zdaj drugje in mesto sigurno ne sme strmeti k temu, da postane nakupovalni center, ampak mora postati kulturni center. Projekt Kje je prostor je na pobudo Anje Šuler že zaživel v Slovengradcu, kjer so naleteli na zelo pozitiven odziv. Tako so v prej praznih prostorih delovali šiviljski salon, oblikovali so glino, imeli različne delavnice. Tudi kuhno smo imeli v bistvu eno pop-up restauracijo za en teden. Največji uspeh je bil po bistvu en prostor, ki še vedno obratuje, ko so se ustvarjalke, lokalne ustvarjalke združile, ustanovile društvo in še vedno obratuje ta prostor. Sodelovanje se je tako iz brezplačnega kratkoročnega najema prelevilo v trajni najem z najemnino. In to je tudi eden od ciljev, da prazni prostori dobijo vsebino. Vsaj kakšen od njih. Projekt, ki je prostor v Novem mestu, je tako lahko umesen korak za lastnike in morebitne najemnike, da brez večjega tveganja preizkusijo, ali jim ta način ustreza. Tako v mreži za prostor 5. aprila v novomeški knjižnici pripravljajo tako imenovane zmenke, kjer bi se lastniki in najemniki lahko dogovorili za sodelovanje.